slišim. In to je enostavno kar brusko in na papir. To je enostavno kar, kar šlo. In ko sem končal sredo, sem že imel ene predstave, pravzaprav kaj bo naslednjo sredo. In to je mogoče mesec, pa mesec tako trajal, ker to pač tiste srede so se izpisnale, pa se pa zelo težko za samo popravo. To je kot ena pesnitev, pravzaprav, ne? Ja. Ta človek pada v neko tesnobno brezno, na koncu pa vendarle skuša se vidi svetlovo, pravi, da se mu povu šesti sveta. Tu je prisotna krščanska duhovnost. Ja. Kaj vam osebno krščanstvo pomeni, oziroma kako je tisto izhodišče, ki vas morda spremlja v ja, jaz sem iz krščanske družine. Se pravi, naša krščanska družina, ko sem prevajal eno zelo simpatične zapise Lune Al-Mousline, punce iz tega muslimanskega sveta in tam opisuje, kako gre na koncert, on je kot musliman, zdaj neko katoliško in protestantsko cerkev, ampak je ravno često je stvar za moj. Ne reče, babica, se pa gremo zdaj v krščansko cerkev, ne reče, se isti Bog tu in tam, ne. Potem pride od tja, on mi se oglašuje, ona moli tam zade. Z nekakve odprte krščanske družine sem jaz.